tule na tabeli sem potem tudi zbrala še tiste najbolj pogosto uporabljene, s katerimi se dnevno srečujemo. Dodala sem tudi kratice. To pa predvsem zaradi tega, ker ko, ne vem, rokujete s kakšno embalažo, je gor tudi oznaka. In te oznake so velikokrat v obliki kratic, kot je na primer, zdaj sem zbrala polimetilmetakrilat, PMMA, ki ga velikokrat zasledimo na embalažah izdelkov za osebno nego. Mogoče vas kot končne uporabnike seveda zanima, kje, v katerih aplikacijah, torej kje se ta plastika sploh uporablja. Jaz sem zdaj tukaj te najpogostejše vrste polimernih materialov malo razdelala, napisala, kje jih najdemo. Sem pa vseeno nekako poudarek dala na te dve prevladujoči strukturi, to sta polipropilen in pa polietilen. In vidite, da glede na aplikacije, torej v številnih embalažah, folijah, vrečkah, tudi igračah, in glede na vse te aplikacije je res logično, da so ti polimerni materiali v našem vsakdanu tudi najbolj prisotni. Zdaj, kako pa jih, bomo rekli, kako se, ne vem, kako določiti, kateri vrsto polimernega materiala v kakšnem izdelku uporabiti, seveda to so njihove lastnosti. In tudi polipropilen in polietilen imajo različne lastnosti, ki jim potem narekujejo njuno, tisto končno uporabo. In tukaj v bistvu bi vas vse prisotne prosila, če mogoče res pozorno poslušate, ker bom v nadaljevanju zastavila nekaj vprašanj. Zdaj želim si, da bi na ta vprašanja odgovarjali v živo, tako da res bi prosila za sodelovanje. Tako da, na desni strani tele drsnice je tabela, v katero sem na kratko predstavila te bistvene razlike med tema dvema najpogostejšima oblikama polimera, ki spadata v isto skupino. In vidite, da polipropilen je kemijsko in toplotno bolj obstojen polimer, torej zdrži višje temperature in ostane v brezhibnem stanju tudi v temperaturi do 170 stopinj, medtem ko polietilen v nižjem temperaturnem rangu. Sam polipropilen je mogoče manj prožen, je po drugi strani zaradi tega težje lomljiv, je tudi lažji, barva je pa polipropilena mogoče prosojno bela, medtem ko pri polietilenu brezbarvna. Zdaj, ta možnost recikliranja, oba polimera spadata v skupino termoplastov, kar pomeni to reverzibilnost, torej segrevanje in ponovno preoblikovanje oziroma ohlajanje in uporabnost.